say what? Ja. Hoe kunnen de zeer goed? Aan de pied is het lid. Aan de pied is het lid? Ja. Ah ja, wist dat, maar ze kan niet wat. Ja, dat is een lied aan het stradol. Zitten maar aan de chassen om te horen. Ja. En dat dan dol. Maar aan de hand van haar redo. Nu, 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 volgens. En pas te pas je ce 70 lid stărbișen? Ja, was een. Prin 80. Ați omul vede, nu? Uite, mic n-am o tuc dujuile, ne? Ia, că... Asta pe și dvi oameni cu ești în scos. Scos dau, a ne dai? Dvi, dvi. Dar pară, să-i zăci la știer, n-a zălită, sunt biu de vii plit stăr. Ia? Ia? Ia. Vă vă fac mare, ia? Nu? Mă ne gândi cu... Ale... Aia? Ale, tale... Am marbolis în încăta nedărua, la lujul s-a multe și fa precuț, nu, vărnatule răcu, să sunt eu cum e un, un zdaru, fă un spărdaru. Zem pa marbu ca nu te-ar tocole ce eu, ce eu stăvuiem, n-au e mai, ai ca și în jimță, ai cu căzând lunghia, pa să mă și pusladol, tak na prohlédce se dělal deníček. Poznáš se, pane, když někde mih stihnete. Já jsem se fyslil. Já jsem se dolejoulil, nebyl mě na trazak sepsem stiskat. U sebe se ráj hry, když je bol. Jsem pritiskal mě pabulí, ale vrachnout. Já nevím, někde. Nekaj je bilo popačeno. Ja, pa pojmate še kakšne žive tiste, ki ste z njim igrali? A je še kakšen? Ja. Kompanjon. Zbohal se je. Zdaj smo prav fajn, fajn naredili zan, tudi dol, zdaj gosem je bil, ki zdaj dol na Fertic, pa zdaj pa znonk na vozičko, aj pa prezadil. Ja. Tudi moj fest klanet pil. Pa tam le v Senčuri in tudi dole tudi pan Boltarčov, ki tam le vor z Westerhaverha, ki tam zdaj. Tisti pa na Brzon špilov, tisti smo, smo kar še predvsej zelo špilal včas. No ja, to bi zelo jaz nisem hodil, da bi bil po kakšnih plecih ali kaj, takole za... Tokole malo za krak čas sem bil imel jaz tole reč. Pravijo, da je mu skontari dolg časa žvejo, pa je to kar malo res, a ne? Ja, malo pa skoraj višim, da je... Tak družava naredi, a ne? Malo pa skoraj višim, da je to, jak jaz imam leš za terci, da sem fleten zdi. Lepaj malo pa drži po konc. Dobra vola, ne? Ja, dobra vola. Ne malo kakšna naredim, pa malo, jaz je še malo zapojen, tudi če je treba. Ja. Vmes, zraven. Zraven. Ne vidiš. Zraven. Janez ste, ne, Janez. Janez, najlepša hvala, no. Zdaj, za tole. Bo te pa vtegnil, bova pa šla pogledat enkrat, kako tole zgleda na televiziji. Ne? Pa tisto, Thank you.
Dobra. Vsak kruh je dober, če ga človek zna cimeti. Vsak. Ne bo bil, a je dober. Koruzen. Najboljši kruh je tisti, ki se doma peče. Šestnajst leta sem že spit in je bilo že pripravljen, da bi prezel pa krijo v pirničah pri medu vodah, ampak to je poja, skozi to ni bilo materijala, ni bilo moke, vse skupaj, se je pa to nehalo. In pa se sem jaz odločil za drug poklic, sem šel v tovarno Sava, ki sem delno videl, mečkem boljši pogoj, kot pa pekarska obrt. Se poročiš, spet na novo življenje, pa so pa je bila hčerka, 64 leta, pa je 74 leta bi sin. In pa je bil spet en tak lep življenj družinsk. Lep. Oče je bil rojen 1874, čas Avstrije, da ni znal pisati, ni znal brati, ampak notarni pa bi, da bi imel to. Mi smo pa šli do stare hiše, po očitu. Mi smo igrali tele, ni bilo še celih slovenskih komponistov. Mi smo igrali bolj z časa Avstrije. Češi komadov smo veliko imeli. Takaj smo pobirali, pa smo dobili kakšno italijansko zraven. Kakšen tango, kakšen tako, fokstrot in tako. Tako smo pobirali. Naziv je bil domačanostka. Vsaka je domačanostka. Tukaj ste pa še vse štiri bratje, ki ste skupaj igrali. To je edina slika, ki smo vse štiri igrali skupaj. Ja. Z očetom se smo dobro razumeli. Jaz sem bil takrat star 24 let. Oče nas je rad imel tako skupno. Smo zelo prijatelj. Dosti je trudil, da nas je spravilo do take muske. In pojek se sem jaz poročil, 44 leta v Šenčurju. Smo bili šli zankrat skupaj. Slik pa nimamo takrat, pač 44 leta. Pa je ta tretji brat je šel v partizane. Pa je
je bil ujet, pa je šel v Mauthausen, ta star brat je šel Celovc, po borzi dela, ko so morali delati gor. Ta drugi brat je pa doma ostal, jaz sem pa je bil tukaj prežen, pa so začela ženo skupno življenje. Tako je naša muska razpadla in potem, ko sem jaz imel, sem imel na ljubezen do tele glasbe, sem iskal druge muzikante, da bi Francel, Janez iz Rudna, Francel iz Sevc, tako smo pa in naprej tole musko še malo držali tele staro običaje. Tako še danes včas grem na gotove čase, da kakšno takole staro še zavrtemo. Bilba s Francem so pošla skupaj že predvaj. Hodil se je učiti, moj učitelj. On je učil na klanet in na harmoniko. In v likati blok smo pa še skupaj. Je rekel Janez Francel, a imaš piško, kje imaš? Francel pa zmeraj piše, ko zleko on iz žepa. Tiho, nič, tiho, bih mi voda vzela. Daj pa še tole stila tle me. Klet. Jaz sem stanal pri sestri v Žlizenka in enega lepega jutra so nas okupirali nemški žandarji. Hornitski prodo Polak, Peto Kolnaš, zmenili bistvo Ljubico, da se najdeta in gori je bila loska koča. Tam sta mislila prespat, ponov so prišli partizani, pet partizanov in so njega gor ubili. Za nam so bili že takoj dani plakati, on da bodo si to streljeni. Žena od tega